Dobrodošli na podcastu v družbi Matjaža in pa Laure in današnja gostja osebnost v oglaševalni industriji in turizmu, ki svojim delom prispeva k promociji Vipavske doline, njeno sodelovanje, kaže na njen širok vpliv, zavezanost in inovacijam. Dobrodošla, Lučka Pelhan. Hvala za povabilo. Hvala vam za vaš čas. Priznam, da malo imam treme, tako gostjo. Dobro, no. Tako da, kako ste dobro? Ja, super. Super? Ja. Prvič na podcasti? Ja, na vašem podcastu pa res prvič. Ja, ma, tu sicer ne. Ker zdaj tu je najbolj moderno. Ja, tu je najbolj moderno, ali pa je malo drugačno im je za en starejši format intervju, gostovanje, oddaji. Tako, pa malo več časa imate, niste omejena, ne? Tako. Neč bomo kar začeli. Naj od vas zanimajo vaši začetki, kako ste se prvič, kje ste se prvič soočila z oglaševanjem in kako je nasploh zajedla vaša kreativna pot? Ja, mislim, prvi ta aha moment, ki me je spravil oglaševanje, se je zgodil proti koncu študija na ekonomski fakulteti. In mislim, da se nam vsem v tistih starosti dogaja tudi, da večina predmetov pač ni lih zabavnih. In kar naenkrat se je pri enem predmetu zgodila zabavna zadeva oglaševanje. In kot sem bila seveda štipendistka Fruktalova in sem takoj povezala, aha, možnost, da bi pa morda moja štipendista zanimalo, da se jaz tu smerim, štipenditorja, pardon. In naslednjič, ko sem šla na razgovor, Fruktal sem to omenila in se mi je zdelo zanimivo, ker so ravno razmišljali, da bi odprli marketinški oddelek. In pa sem se vrla z vsemi štirmi v to in že diplomo sem delala iz razvoja sokov Frutek. Evo, 5 let kasneje sem bila pa že soudeležena pri oglaševanju za kašice Frutek in za famozne kuharje. Si bila zraven tudi pri oni famozni reklami. Točno, pri tisti famozni reklami je ena najlepših anedot mojega življenja. Mislim, da sem jo že toliko povedala, da jo lahko povem še zdaj, ajdocem. Za moje pojme tudi na najlepših slovenskih reklamov. Zagotovo, ja. Jaz sem bila takrat v vlogi predstavnika naročnika, ker sem pač bila vodja oglaševanja v marketingu Fruktala. In tu je bila doba, ko si jo danes težko predstavljamo, kot niso obstajale še niti VHS kasete. Če smo delali filmske oglase, so nam jih predvajali iz profesionalne kasete in smo jih, in pol naslednji smo jih videli šele na televiziji. No. Jaz sem, bom poskusila to štorijo čim bolj na kratko, verjetno jo bom enkrat nekje zapisala. Jaz sem konec decembra, 8 mesecev noseča, potrdila scenarij tega filma in potem sem šla, nastopila porodniško z novim letom. Moj Janik, si vajdušni poznate, se je rodil 9. februarja. In vmes nisem imela nobenega stika, nobene tehnologije ni bilo, ni Bogu mi noben po mailu posleta ali pa kakšna linka ali karkoli. Skratka, ko sem jaz prišla iz porodnišnice, sem z Janijem v naročju prvič videla ta oglas in jokala kot dež. Ker to je bilo najbolj emotivno stanje, ker imaš ti, pač ko si, se s temu se bomo verjetno skozi pogovor večkrat vračali, ker sem bila popolnoma upleten porabnik. Na eni strani, na drugi strani, z vsemi poporodnimi emocijami, hormoni in kar spada zraven in istočasno sem bila, je bil tudi nekako, čeprav nisem jaz avtorica v tem kontekstu, bom rekla dobesednem, nisem scenarija pisala ali karkoli, bila sem pa velik del mene, je tudi tem noter, pač kot naročnice, ker sem bila upletena, mislim, tudi bilo za me, zagotovo v moje karjeri eno najbolj emocionalno doživetje. Kako je bilo pa takrat, ok, ste se spomnili reklamo, super vse, ne? Ko danes si lahko nekako spomniš nek scenarij in popreš na Google in poješeš eno produkcijsko video ekipo, cek in čau. Zdaj, tiskat najboljš ni bilo zdaj kar. Sploh, kako je bilo tiskat sploh dobiti en HDT? Ja, takrat smo delali dosti bolj strokovno, kot se dela danes. Ker takrat
so delali take projekte isključno profesionalci. No, s tem tudi dejansko posnel te projekte. Ja, pač to je bila produkcija kratne agencije Studio Marketing Delo. Ljubljani, tu so bili čist na začetku. No, in agencija je imela takrat na začetku, so jih dejansko, bom rekla, pošolsko oblikovali in so imeli dva stratega na projektu. Jaz sem bila pol kot naročnica te tretji strateg, ki sem iskala ves čas, ne, čekirala, ali je to dobro za oglaševalca, ni dobro, ali sporočati prave lastnosti produkta in dosegati tiste naše komunikacijske cilje, ki smo si jih postavili mi najprej kot naročnik, potem skupaj z agencijo in je bil tim. Ne. Ta pravo oglaševanje se naredi lahko zelo dobro, edino v timu različnih strokovnjakov. Ne. In ni tako, se vem, si ti tu pogovorno zdaj rekel, ko si spolniš scenarij. Ne. Pred tistem, ko scenarij nastane, je najdaljša in najbolj zahtevna pot. Kreativna pot. Ne, smo pa takrat delali in še recimo temu vsaj 10 let kasnej, običajno znotraj samo profesionalnih timov in se ni delilo še tako, da bi imeli, recimo, kar danes obstaja, ko so, samostojni tekstopisci, pa samostojni producenti, pa samostojni, ne vem, avtori glasbe, dizajneri, fotografi in tako naprej. In se potem sestavljajo timi. To sem si jaz takrat, ko sem pol šla s Fraktala 10 let kasneje, že predstavljala, da bo enkrat tako in danes je res tako. Ampak takrat smo delali še s tistimi nekaj agencijami, ki so obstajale. Še eno pod vprašanje. Verjetno si take reklame v tistih cajtah ni mogel vsak prvoščiti. Seveda. Mislim, stroškovno je bila taka reklama, moj Karen Birk Baček. Ja, absolutno. Tudi tu primerjavi z danes, ne? Danes lahko enim telefončkom že nekaj postaneš. Ne? Absolutno. Takrat morate vedeti, no, sicer ne vem, če takrat, ker so nastajali, famozni kuhari, par let kasneje, ko sem jaz pol prevzela vodenje celotnega marketinga, takrat sem 3-4 leta kasneje sem upravljala največji budžet v Jugoslaviji. Fruktal je imel takrat dejansko možnost posneti tak film, moramo vedeti, da je koštal še več, kot bi danes, ker smo ga prevajali v vse jugoslovanske jezike. No in če sem jokala od veselja, kada sem prvič videla ta film z dojenčkom v roki, sem jokala od smeha, ker sem ga prvič slišala po šiptarsko. To je bilo za ne znaša všeca. Res mislim, drug feeling, čist drugi povdarki so bili. Nam je bilo pač takrat tako smešno, ko smo pa to prevajali. Ja. Bi danes, ki je oglaševanje toliko prepleteno s socialnimi omrežji, premislila, če bi še enkrat vstopila v ta svet? To vprašanje si postavljam že vsa ta leta, ne za socialnih mrežih, te bo pol povedala, ampak zato, ker preden sem jaz pa upisala ekonomijo, sem se tako ene 3 mesece tem stala z odločitvijo, nehala sem med medicino in med ekonomijo in sem se pol, tu je neverjetno, kako je to ostalo, da sem se pol celo kariero, ki je bila naporna in je še naporna, sprašvala, ali bi se jaz imela bolj fajn, kot zdravnica. Ampak zdaj, mislim, da tistih občutkov, pa narediš nekaj dobrega, ustvariš nekaj, ki tok let živijo tvoje kreacije in verjamem, da bojo nekatere živele še tudi, ker mene sploh tukaj ne bo več, pa mislim, da bi še enkrat odločila, da bi zbrala isto pot. Isto pot, ja. Kako ste se soočala z izzivi, ko ste šla na samostojno pot po Fruktali, ne? Vi ste odprla svojo firmo? Je bilo še eno umestno obdobje, zelo zabavno. Zdaj, vidva ste malo premlada, da bi se spomnila, kako mi smo se takrat ravno odpravljali pač iz tega, bom rekla, zelo zabetoniranega socialističnega sistema, ki je bil tudi ekonomski sistem popolnoma drugačen. In se je nekako, to je bilo konc 80-ih, se je začelo tu malo mehčati in se je pojavila priložnost, da se registriram kot samostojni delavec v kulturi. To je bilo čisto zabavna zadeva, ker vajduš nisem bila ta prva,
se njimi niso znali še prijaviti na socialnem in zdravstveni urediti in to je bilo malo to je to, kar še danes, mal, še zmeri traje. Malo zabavno. Ja, ni bilo tako, da sem mojala dokazovati. Takrat je bil to najbliže današnje obliki SP-ja. No? Ja, kjer so ti pač predpisali, koliko je ta neki minimum, ki si ga moš prečuvati, zato da ti teče delovna doba, da si zavarvan, bla, bla, bla. No in jaz sem bila v tem statusu približno 3 leta, ker jaz sem v tem obdobju sicer imela že eno stranko tukaj, to je bil pomozni Eurobit, je bil ena moja prvih strank. Preostalo in če dalje več, pa sem delala z prvo zasebno agencijo v Ljubljani, je bil Virgo Limited. In tako da po 3 letih je ratalo to za me preveč naporno. Jaz še danes občudujem ljudi, ki se vozijo vsakdan v Ljubljano. No, je bo še malo težje se pira. Takrat, ja, takrat so bile Rebrnice in tudi Stojenko sem se začela voziti. Problem se pira. Ja, ni bilo še avtomatiko in tako naprej. Tako da sem pol, jaz Aladin ustanovila šele leta 92. Ano? Ja. 3 leta kasneje, od 89 sem pa zapustila Fruktal, ja, skoraj po 10 letih. Ma kako to, da ste se odločili, da boste zapustila? To neka želja po nekem svojem, ja, ali? Ne, želja po stvarjalnosti. Jaz sem v Fruktalu pač me je začelo malo razganjati. Jaz sem bila zmeri ekonomistka z napako, jaz sem rekla temu. Ne, jaz sem urejala šolsko glasilo že v osnovni šoli, v gimnaziji, na ekonomski fakulteti sem bila učlanjena v isto kulturno neko sekcijo, ne vem kako smo že imeli takrat, organizacijske oblike. Skratka, skozi sem bila z eno noho v pisanju, v kulturi in me je začelo seveda pri vsem tem sodelovanju z velikimi agencijami, katerih sem se ogromno naučila. Jaz sem bila takrat tako voba, ker tega znanja marketinška ni bilo kjerkoli, ni bilo literature, ni bilo interneta. Me je začelo razganjati, da bi kaj samo kreirala. No? In potem skozi kampanjo Podarim dobim, nadela en zelo odmeven projekt, Zlato jabolko takrat, ker sem takrat so se podarjali te ogromna darila in so bili ponavadi. Hiše, jadrnice. Ja, in pač nismo mogli za tisto vrednost, ki je bila predpisana, bi človek moral pit fruktalov sok do smrti in je bilo to brez veze in gotovina ni bila priljubljena. Jaz sem se takrat zazmislila 1 kilo težko zlato jabolko in tisto zlato jabolko je strašno uspešna zgodba. Tudi so jo vsi strokovnjaki pohvali, pa sem jaz hotla iz tiste zlate jabolke narediti kot en tak, kukar je zdaj premium fruktal. Ne? Sem takrat, bože ne daj, ne bi zdaj tega na veliki zvon obešala, ampak takrat ena ženska, mislim, je imela jasno začrtano mejo, do kje lahko steguje jezik in podobne reči. In jaz sem se počutila preveč tesnjena in jaz sem hotela ustvarjati in potem sem se malo pozanimala pri kolegih in sem rekla. Čas je bil v bistvu kar dober. Ne? Mislim, ja, okay, je bil težje, ki se je nekako razpadil. Ja. Ampak se je pa Ima je bila med enimi prvimi, ne? Mislim, tako prav sveža, ne? Ja, mora reči, je bilo... Do luči na koncu tunela je bilo še daleč, ampak luči je pa bila... Mora reči, ker so bili izzivi na začetku. Ja. No, da je bilo zelo nenavadno, da je grem jaz to nek tak poklic. Moje tete so klicale mamo, kaj bo delala, ker ni frizerka, ni šivilja, kako bo to zgledalo. Mislim, je bilo malo rizično, no? Na začetku tudi nisem bila prav prepričana, ali se bom zaslužila za plačo ali ne bom. Poja se pa relativno hitro, no 92, ko sem registrirala podjetje, sem bila... Bi lahko rekla, da je bilo nekaj podobnega kot danes mogoče. Ne? Tudi danes je v bistvu, če bo tiskati v Ajdoš na 1.0, je možda, da je danes v Ajdoš na 2.0. Kot je v Ajdoš na nekako tudi začela. Ja. Danes tudi je nek način podobno. Ne? Absolutno, sem takrat so rasli DOO-je, za katera ni svedo... nikoli, ali bo preživo pol leta, ali eno leto, ali bo, mislim, tok stečajev, neplačanih terjatov, to se danes ne znamo predstavljati. Finančna disciplina je bila katastrofalna, si nekaj naredil, nisi imel nobene garancije, da je tisto tudi plačano. Tako da, prva leta so bile burna. Rekla, kar enih, ne vem, tam nekje do
Do konca 90-ih je bilo kar pestro. Vežmo nazaj še malo, podarim, dobim. Ja. Tu je tudi... To je vse slovenska. Vse slovenska zgodba, ki ja. Verjetno se nikoli več ne bo ponovila v take oblike. Ne? Je bil prav en puš proti samosvojitvi. Ja, zagotovo. Če je bila Slovenija moja država, ne, kampanja, ki je bila za turizem narejena pod pretvezo turizma, tudi studio marketing, delal sem se s temi kolegi takratnimi, dosti pogovarjala o tem, je bil narejen že takrat z namenom, da se dvigne pač samozavedanje. Samozavedanje naroda, korenin, naših vrednot, tudi kako so, če si vrtimo ta film nazaj, mi smo si ga dosti pol analitično vrteli, kjer sekvence so bile zbrane. Take zelo, bom rekla, tenkočutno zbrane, vse te naše najboljše lastnosti, ne, take detajli, kako nekdo z rokavičko nekaj obriše, pa potica je bila noter, pa vse sorte je bilo. Skratka, in kup enih teh naših slovenskih vrednot, ne, zelo lep način prikazanih. Tako da, če smo s tem začeli, potem smo skozi podarim, dobim, pravzaprav šli že v akcijo. Ne. Ta podarim, dobim je bil ves čas neke vrste plebiscit. Ne, mi smo z vsako leto se je prodalo več kartic. Ne. In to so bile tako kukr, ne lahko uporabljam besedo, plebiscitarne odločitve mi zmoramo. Zato, ker tu je bil, govorimo o seveda, smučarskih športih. Čekaj, kjer smo... Kartice so lahko kupili po celi Jugoslaviji ali sam Slovenci? Ja, dobro vprašanje. Jaz se tega sploh ne spomnim. Ravno to sem hotla reči. Ne. Ker smučanje je bilo tako slovenski šport. Ne. Ko imeli smo pa kasneje, so bili pol, ne vem, Ivica Kostelići, ki je bilo to kasneje, ne, da so se Hrvatije neki, ampak smučanje, mislim, vse zvezde so bili Slovenci in to je bil nek, to je bil slovenski projekt in zdaj je dobro vprašanje, če se to prodajalo iz une Slovenije, jaz se tega res ne spomnim. Se tudi ne spomnim. Ampak to je bila res močna kampanja in no, iz tega obdobja je tudi moj film vseh časov slovenski. Sveja, ne moram dati jaz na prvo mesto Frutka, ne? Ker sem preveč upletena, ampak iz tega obdobja je moj najboljši film na naših tleh, je bil takrat Dobre vile. Če bi imel vsaj Dobre vile. Če se spomnite, Dobre vile, ki so pač ta skupina improvizatorjev, ki so snemali te, ki so se pač oblečeni v ženske, spomnite se tega filma, dajte si ga pogled, Dobre vile, podarim, dobim. En tak malo Lola zgleda z vsemi zvitimi vilami, skuša tam nekaj delati na njivi in pol reče, ko bi vsaj imel Dobre vile, ja, in se pojavi ta dve in reče ta, evo, Dobre vile, ker bi rad tri želje imaš v njih gleda, pravi, jaz sem, niste vile tri, ne hodimo dve, ki je bolj poceni in pol praša, no, povej želje in on reče, oje, in takrat se mu prikaže mama v obla, očitno je bila pokojna in reče, tako sem te učila, ne, zmeri najprej štalca, pol kravca in on reče na glas najprej štalca, pol kravca in se zgodi štalca in se zgodi kravca. Zdaj še eno željo in on se nema uneč spod in pol zjecla, da bi imel celo življenje meso pa polento in ker je bila ena vila nahlušna in rekel, ker je ko mesec zdi, da hoče mesečno rento, ker ja. Tudi je bil pa največji dobitk. In bravo Polde, in to je bilo pole, bravo Polde še za vsako stvar. To, mislim, to je tako narejeno. Vse te, rekla, stare anekdote, vrednostni sistem, kaj rabi Slovenc, ne? Hiško, kravco, ne, še živo mejo so pozabili. Danes v bistvu kitarska, ne vem, če je sploh mogočeš. Sve da mogoče. Je mogoče. Ja. Ja, ma bi mogel prit spet nek trenutek, ko bi tako povezal celo Slovenijo, oziroma ja, treba je dobiti razlog za to in je mogoče. Ne? Zdaj, ki smo z razlogi, je pa druga zgodba. Dejmo reči. No. Ja. Vse si, plenica se nam dohaja vsako leto na podoben način. Ja, sem plenica, je spet nek športem. Ima nek, ne? Ja, vse je bilo tudi šport v zadnju. Ja, imelo še tu ta ja. Nacionalni napodob. Plenica je mogoče največji približek. Ja. Ja. Podarim, da bi kako pa bi opisala vaš pristop k oglaševanju? Se je ta pristop čez leta kaj spremenil? Ne, to toliko nekih novosti.
Ja, mene, ko me zdaj vprašajo, kaj sem po poklicu, ne, se opredeljujem kot komunikacijski strateg, ne, ker sem se dejansko največ nahajala in največ mislim, da uložila enega truda v to in potem tudi najboljše rezultate dobila na tem, ko sem delala res na strateški pripravi komunikacije. Ne. In jaz pri tem ostajam, da je treba pač narediti najprej domačo nalogo, če zdaj malo poenostavim, pripraviti si, odgovoriti na vsa vprašanja, kaj hočemo pravzaprav sporočati, komu sporočamo, kakšen je cilj tega, kaj lahko, kakšne so lastnosti produkta, katere želje, potrebe nagovarjamo, v čem hočemo biti drugačni in tako naprej. Vse te stvari, na to si je treba odgovoriti in ko začneš na tak način delati, se potem kreativne rešitve prvič bistveno lažje najdejo, drugico pa, bom rekla, jaz kar zanesljivo ciljane. Ne? In če so ciljane, pa so tudi rezultati. Pa se ne more zgoditi, da pač oglašuješ neke prebliske in si smi prebliski pojel tako, ne? Prvič nikoli ne veš, ali bo tisto sploh dozeznal, ali boš skozi tiste prebliske prenesel neko sporočilo, predvsem pa rezultate. Kaj je v bistvu sploh predelovanje v marketingu pomembnejše? Je skončen rezultat neki prodani produkti? Ali zadovoljen naročnik? Ne? Ni nujno, da je to isto. Ne? Ja, zdaj jaz to vprašanje bi v bistvu spremenila. Ne? Se vam je daj v vaši zgodovini zgodilo, da, v bistvu, da je bil pač, mogoče naročnik zelo zadovoljen, pa mogoče končni rezultat izpljen ni bil najboljši ali pa obratno? Jale. Na tak način lahko postavljamo vprašanje in odgovarjamo sam, če se zanašamo izključno na en vidik zgodbe. Ne? Zdaj, v resnici gre za tako. Ko si naročnik postavi produkt, ali jaz še več rečem potem znamko, praviloma gre za znamko ali pa gre za nek produkt znotraj znamke, in ti moš pač s tem upravljati. In zdaj, razumen podjetnik ali naročnik oglaševanja, ga zanimajo rezultati na dolgi rok. Ga zanima, kakšen položaj bo njegova znamka, produkt zasedala na trgu. Zdaj, običajno se v tej analitični strateški fazi naročniku tudi jasno pove, v kateri fazi razvoja je njegova znamka ali njegov produkt, glede na cilj, ki si ga je postavil. Cilji niso skoraj nikoli enaki. Včasih, ne vem, gre samo zato, da najprej, mi rečem, zavedanje. Ne? Najprej moš pač tudi, da ljudje sploh zaznajo, da ta stvar obstaja. Potem, ne vem, osvajaš nove trge, ali pa širiš lastnosti tvoje znamke, ali pa uvajaš nove proizvode. Skratka, imaš 100 razlogov, ali pa želiš, ne, v zadnjih letih imamo ogromno takih izzivov, da želimo postaviti nov vrednostni sistem te znamke, se pravi, želimo da je prepoznana kot trajnostna, želimo, da je prepoznana kot, ne vem, neki zadevi prijazna. Ja, lifestyle je že druga zgodba. Lifestyle je že nekaj, kar prihaja iz trge. Zdaj govorimo, ko govorimo o naročniku. Naročnik si mora postaviti jasne cilje. Ker če kam hoče priti, pojmu pa pomagamo in rečemo tak in take komunikacije in s tako in tako kampanjo bi zdaj lahko naredili to, da za vaš produkt pravilno zvejo, da ga povežejo s takimi in takimi vrednotami, zato da nekako se jim približamo in da lahko sploh pričakujemo prodajo. Zdaj, na drugi strani je pa kako to okrog lifestyle, je pa kako se potem porabnik na to odziva, ali se prepozna, ali se sploh vidi v zvezi s tem, ali to sploh zanima. In tukaj so te stvari mogoče najtežje za razlagati tako nekomu, ki ni toliko te naši stroki, kjer preprosto se morajo poklopiti s rečem temu vrednostni sistemi. Ne. Bolj, ko se razvija oglaševanje, še bolj, če rečem, da smo bili pred 40 leti, več, ko sem se jaz začenjala, smo bili v eni drugi fazi potrošništva, mi, Jugoslovani, takratni smo bili, pa še smo se skupaj dobili, ne samo mi, vse socialistične ekonomije, smo to dobili še z zamikom in smo morali čim prej, ne, jaz tudi avto, jaz tudi hiško. Ne, če pogledamo, prej smo se pogovarjali o podarim dobim je med drugim odgovarjal na vse želje Slovencev po imeti.
Ne? Danes ta imeti ima čist ene druge konotacije. Danes, ja, v enem delu zgodbe je še vedno grozljivo imeti recimo stanovanje, v imeti pa, ne vem, nove kavike, pa ni več, ni več problem. Pak takrat je bilo imeti nove kavike projekt. Tako da te stvari se na tej strani spreminjajo, ne? In zdaj, kako nagovarjati pravzaprav porabnika, da ga spoštuješ, da nagovarjaš v bistvu njihov vrednostni sistem in mu hkrati rešuješ neko realno potrebo po nečem. Ja. Kaj je to? Koliko je realna seveda zajn? Ali je realno, ali je realno zame, da rabim 35 ali 45 par čevljev? Ni realno, pa vseeno. Sam s postek imam, ja jim povedam. Dobro, jaz sem čevlji. Ne bi o tem prekratko prebrali podcast. Zato gre, ne? Kaj je realno? Realno je, realno si jaz želim vedno še en par čevljev, ne? Realno. To sem pripravljena tudi kupiti. Se pravi, o teh stvari govorimo. Ne? To je strašno težko objektivizirati. Zato, ker je težko objektivizirati, iščeš neke druge poti do tega, da se ljudje prepoznajo po nekih vrednostih, po nekih situacijah, ja, po nekih emocijah. Do složi se danes nekako profilirati, prepoznati. Ne? Imaš toliko nekih vzornikov, ne? Z socialnih omrežja, ti miče ven in ha, ima nove čevlje ali pa bi. Lažje se, po moje, danes doželja. Jaz mislim, da je bistveno težje in je lažje, zaradi tega, ker je količina tega, količina tega je enormna, so strašno veliki odkloni, recimo, kaj se nam zdaj dogaja. Na družbenih omrežjih v imenu zbujanja pozornosti se počnejo popolnoma iracionalne stvari. Ja. In v ime je zdaj, kako zdaj ves čas moraš ti te lupiti to v stran vseh teh stranskih učinkov samo in zgolj pritegovanja pozornosti, zato ker drugače skozi to količino na nek način mislijo, da ne pridejo. Ne? Se, to je privit v bistvu. To je privit nepoučenih oglaševalcev, da ne pride skozi če ni, če dalje bolj nor, če dalje bolj odpulen. Se, to mislim, da je ena velika razlika med nas in nekoč, ne? Če remo nazaj do frutka, ne? Ja. Mislim, da ziskrat ni bil vaš glavni point, morate izstopiti. Ni bil niti to, take potrebe, ne? Danes je to, da je možeš izstopiti dosti bolj... Ja, jaz mislim, da bi se iz takratnega briefa lahko še danes veliko naučili. Mi smo hoteli biti popolnoma in 100% zanesljivi, ne? Pri nas je bil ves čas, recimo... Maste dejansko prodajali, kar ste... Oglaševali se mi. Ja, dejansko. Teha manj, ne? Da se bolj prodajali, ti nekaj izstopiš in popiš, ne vrši produkt. No, jaz moram, če povem... Kvaliteta produktov sem zelo je bila včasih bolj pomembna, kot je danes. Ja. Ni vse toliko, da se več ene šale, ne, kot je bilo včasih. No, se mi zdi... Ne smemo posplešovati. No. Jaz moram reči, da recimo, ne vem, kaj je meni fajn na družbenih omrežjih, recimo meni cel sklop teh oglasov, ki demonstrira produkt. Ne? Mene to navdušuje. Ne? Da mi demonstrira, kako deluje. Ne? Yeah. Da mi lahko z videom prikaže način uporabe. To je, da tega recimo razkoša, da bi mi samo za način uporabe snemali poseben film tega razkoša, ni bilo, zato ker pa budžeti, ker je bila draga produkcija, v odnosu na budžet je bila draga. Prikazovali nas skoraj nismo v kinu. Ja, ne, draga, kako ne? Mislim. Ja, televizija, ne? Ja, ni tako enostavno televizija, ampak pri televiziji smo sedeli vsi do enega. Ja, ampak je edini vizualni medij, kada ti pa daš, nekaj daš na Instagram, nekaj daš na Facebook, nekaj daš na Twitter. In vidi pod črto manj ljudi, ko je videlo takrat. Ja. Jaz sem zdaj gledala te zadnje, dan zjutraj sem dobila te zadnjo meritev od tega Evropskega združenja oglaševalcev. Mi imamo doseg, kar je dosega
med 30% in 40% populacije so to že fantastični dosegi. Mi smo imeli na televiziji med 70% in 90% non-stop. Ja. Tako da, to zdaj, da je zdaj več možnosti, ni, ja, jih je, ampak dosežt danes tvojo ciljno javnost je bistveno, bistveno težje. Se strinjam. Različno je predvsem, mislim, da jaz nisem nikoli deloval v tistih cajtah, ne? Da se mi pa zdi, da mora biti tisti vstop v neko, da začnu iskati neko idejo, verjetno je bil drugače, kot začneš danes. Ne? To bo hoče malo uvoži, ne? Malo širši. Ja, kako je že tisto, da ko greš nazaj, v starih cajtih je bilo zmeraj boljše, ne? Nam je bilo težko, ker nismo imeli kaj v roke vzeti. Ne? Takrat, recimo, prve tržne raziskave, mislim, da smo v Fruktalu dobili zadnje dve leti, preden sem šla, ne, se pravi, tam enkrat zelo koncu 80-ih so bile prve tržne raziskave na voljo, da smo mi že dobili sploh kakšen feedback. Telemetrija, se pravi, direktno merjenje, koliko ljudje gleda. Posamezna oddaja je prišla zgodna 90-ta, polovica 95-ta, mogoče šele, se nam spomnila letenc. Mi smo težko čakali, da smo z dvomesečnim zamikom dobili podatke o prodaji. O prodaji, nič drugega ni bilo. Računalnik, tisti ogromen računalnik, večji kot ta soba, je plunil za dva meseca nazaj številke. In ali je šla prodaja kaj gor in tu smo čakali, ali bomo dobili pol zeleno luč ali general direktorja, da gremo naprej. Ni bilo takoj podatka. Zdaj lahko dnevno spremljam, ko grem moj digitalni kampanji. To takrat ni bilo mogoče. Ja, naslednjo sekundo že spremljiš. Ja. Ja. Zanimivo je bilo, je tudi danes, ne? Sej. Absolutno je zanimivo. Zdaj smo samo hvalili. Ja. Imaš tudi kakšno tak spomin, anekdoto, pa na kakšno kampanjo, akcijo, karkoli, ko se pa ti ni posvečila. Ali pa se ti je mogoče tebe osebno, se ti je posvečila, pa jo naročnik ni sprejel. Ja, mislim, sigurno je... Oziroma, kakšen je ta občutk, ne, na nek način? Tvoja ideja na prodaj, ali pa tu upisal? Ja, razhajanje z naročnikom ponavadi so se zgodila ali takoj na začetni fazi, ker smo mi ponavadi vedno ustrajali pri tem pač malo strateškom pristopu. Ko sem videla pač, da ha, ta del ne zanima, da čaka všečnost, se je meni že dozdevalo, kam gremo. Če čaka všečnost, mi smo imeli, zdaj ne vem, jaz danes nimam težav z naročniki te vrste, predpostavljam, da še vedno obstajajo. Take težave, mi smo imeli v tem začetnem obdobju strašne težave s tem. Dokler naročniku ne je bilo všeč, ni potrdo kampanje, čeprav ni vedel, je potreval izključno na osnovi všečnosti. In tu so bile ure in ure prepričevanja. Jaz sem se dostkrat kecala sama sebe, ki sem nekaj, zdaj moram jeti narediti najprej hitri tečaj marketinga in oglaševanja, zato da bomo lahko se približno o istih stvarih pogovarjali. Ne? Tako da, ja, prskaj smo mogli dati v predal, zamenjati, popravljati. Občutki so težki, kadar vidiš, da sam eden zato, ker reče, da mu je pač lepši vijoličasto. Brez argumentov, brez, ja, tudi. Dobro, so pa bili, hvala Bogu, da se lahko pogovarjamo o stvarih, ki so pa bili vizionari, ki so sprejeli ideje in ene živijo še danes. Se pravi, v vaši bogati zgodovini oglaševanja ste delali tudi precej z domačimi podjetji. Ja. Sva sam za Primorje.
Katera so še bila domača? Ja, poleg Fruktarja. Fruktarja smo že podeli za dosti reklame. Katera so še bila ta, ki so vam zaupala? Ja, Primorje, ki ga omenjate, je bil v bistvu drugi moj projekt z najdaljšim stažom. No, zdaj, mislim, da bo en projekt malo prehitel, ampak takrat je bil projekt z najdaljšim stažom, mislim, da je bilo 12 ali 13 let. Primorje je bila zanimiva zgodba, zato ker so bili business to business in jaz sem obdobju, ko sem jaz začenjala business to business oglaševanje, je bilo praktično vsaj pri nas zelo na začetku. Ne? Sploh gradbena scena je bila takrat zanimiva. Ne? Smo jo pa kasneje po televiziji gledali vse razne zgodbe velikih direktorjev in ja, moram reči, no, da je bilo takrat vodstvo Primorja zelo odprto in smo bili zagotovo takrat kot znamka najbolj skomunicirani, čeprav, ne vem, se je SCT imel za večjo in boljšo firmo, ampak komunikacije, mi smo pobirali s Primorjem zmeri prva mesta na sejmih, ko so ocenjevali sejemske predstavitve, imeli smo nagrajena letna poročila in tako naprej. Mislim, da je bilo uspešno tisto obdobje in Primorje je tu imelo nekak feeling za te stvari. Se to me zanima, v bistvu sejemska postavitev, končno poročilo. Ja, to je bilo včasih, ne? Tako bolj. Ja, ne, to je tipično za business to business. Ja, ja. Ja, ampak za nekoga, ki ni bil toliko tu upleten, je bil ni bila samo televizija oglasni ali pa sreda, ne. Ali pa ne vem, v nekom časopisu sreda, ali pa en transparent nekaj. Ne. Mm-hmm. Vse jih en kup še odzad enih elementov. Mogoče se ne spomnite, bila je tudi televizija, no to moram povedati, da za Primorje sem naredila film, ki je v moji karieri pač zlezu na ideli. Ne. Prišla sem v finale evropskega tekmovanja epike. In je Primorje investiralo v kratko novoletno voščilnico. V bistvu vsako leto in so bile kratko take mali, napredne, tehnološko napredne. Zmerili smo, pri rešitvah za Primorje se je vedno pazilo, da so bile neke tehnološko napredne rešitve. Ta neka korelacija. Ja, korelacija tudi s temeljno obljubo, ne? Ko sem takrat sem za Primorje naredila slogan Nove dimenzije. Primorje nove dimenzije. In skozi te nove dimenzije smo pokazali tudi z načinom izvedbe. Smo imeli, ne vem, če se spomnite, 60 let. Nismo rekli 60 let, smo rekli že 60-tič okrog sonca in smo jim naredili cel ta v vesolje smo jih postavili. In, tako no, mislim. Zmeraj se je gledalo na neke bolj tehnološke pristope, ker je bilo temeljno sporočilo, da je Primorje tehnološko najbolj napreden gradbeni sistem v državi, kar je tudi bil. Če bo tudi, da malo vrnemo famoznemu direktorju Dušanu Črniho, je bo tudi on nečmo, tako je bo odprte za vse te marketinške... Zelo, sicer ekipa marketinška je bila druga, on ni sedel na teh sestankih marketinških, ampak je bil odprt, je zaupal. No zdaj, mogoče bi že prej, ko si me provociral s tem, kako je s temi naročniki, ne? Lahko bi poenostavila zadevo in bo rekla, so naročniki, ki ti zaupajo in so naročniki, ki ti ne zaupajo. Ne? Mislim, pa srečam en dan mojega bivšega sodelavca s Fruktala, Andija Slokarja, ne? Reče, dej, nared mi ime za sladoled. Ne? In tako da sem ja, ponosna, da še danes živi ta ideja, se pravi, Leone sem takrat naredila. Vaše ime? Ja. Evo, se pravi, poleg Primorja so še drugi ven zaupi. No, zdaj, od zagotovo, danes je Leone še odmislim pipistrelki iz druge kategorije. Zagotovo najbolj uspešna znamka. Sem presrečna, da je še živa. Zakaj Leone? Ha, dobra zgodba. Italijansko brez. Zelo. Zelo. In tu je bil pol enkrat, mislim, da Andi Slokar resno po dvomu, to je izbiro enkrat kasneje, mislim, da ne reč, ne, ne dvomi, namreč. Del brief je bil strašno enostaven. Mi smo imeli takrat en sam domač sladoled, to so bile ljubljanske mlekarne, Planica, Kornet, Lučka, to in obupna kakovost. V enem obdobju, ker gleda, da je bilo zbe države s surovinami,
obupna kakovost in naš trg so po levi in po desni zauzemali Italijani. In karkoli bi v tistem trenutku, ker ko je šel uporabnik kupiti sladoled, sam da ni slovenski. Verjetno, če bi se klical sladoled lev, ne? No. In je bilo takrat treba narediti nekaj, da bomo, da ne bo avtomatsko odpor. In takrat smo naredili, zdaj, ne vem, če se tu še uporablja, da ime je Leone. In še drugo ime v igri? Ne, jaz sem vedno en predlog, zato ker in to učim s celo mojo ekipo, mi nikoli ne dostavimo treh predlogov. Ker jaz moram vedeti, za katerim stojim. In vedno stojim za enim. In predlah je bo eden. In slogan je bil kraljevski okus sladoleda. Mislim, da so ga skrajšali na kraljevski sladoled, kar ni isti pomen, ampak skratka, v štartu je šel s slovenskim sloganem. Slovensko vse ostalo. San Leone. Leone je bil pač ime. Zvenelo je dovolj italijansko, v bistvu pa ja, lepše zgleda Leone kot krlev. Vse ostalo je zgodovina. Ja, ampak sliši se dok italijansko, ampak tudi tako italijansko. Ja. Ni prav. Je international. Ja. No, nažalost, ne, to smo pol, to smo mi pol povedali, pač inkomovci, kako hrdo govorim. Skratka, zdaj, ko so začeli delati čokolado, je pa težava, ker pa obstaja čokolada Leone. In zdaj čokolade pač ne morajo pod to znamko prodajati. Tako da, ja. Nisem vedel, da ste tudi zadi za Leone tam. Ja, mrskej, ne? No. So še kakšne? O, znamke. Tle okoli Mrholin moja znamka. Vipavska dolina, naprimer. Vipavska dolina ni moja znamka. No, ampak bom povedal najprej une moje. Prva moja znamka. Je tudi nek otrok na vaš način. Turistični produkt, ne? Ja, tam... Tam imam tudi mrske navesti. Moja prva znamka, ki sem jo sama naredila, je še vedno živa. Nažalost, ni več doma v naših krajih. Jo je po drugi ali tretji, po trikrat so jo prodali. Si predstavljate, da narediš znamko, ki si jo ljudi, da si jo prodajajo naprej. Danes je ponosna lastnica, mislim, da je Eta Kamnik. In to je Renški hram. Kis je bil takrat od šampionke. Šampionka Renče. Ne, šampionka je šla v stečaj že kdaj, pol si je kupil nek zasebnik, ne vem, skratka, mislim, da je tretji lastnik zdaj je ta in še vedno je Renški. Jaz mislim, da 3/4 Slovenije ne ve, kaj je pomeni Renški. Renče? Ne. Mislijo, da je Renski, da je od, a veš, Rensko, ker Ren je znana vinorodna dežela. Renski rizling. Ja, in Renski rizling. Jaz mislim, da 3/4 Slovencov misli, da je tu zaradi tega. Jaz bi rekel zaradi Renče. Ja, mi tle vemo in tako je bilo narejeno. No in ilustracijo za tisto znamka, mislim, tudi tako lepa zgodba. To ilustracijo pa naredil pokojni Kostja Gatnik, ki je bil za Renč doma. Ja, pomozni stripar, slikar je oblikoval to znamko, tako da to je prav ta prva. Moja samostojna. Pa jih je bila pa še cela vrsta. Te je nastopilo obdobje, ki je meni strašno pri srcu in to bo po mojem žvelo dolgo za mano, je, da sem na primorju poleg vseh teh zadev, ki sem jih preomenila, mi je šlo strašno, strašno v nos, da poimenujejo nove soseske C2, C3, na dobro se nekaj, kje živimo, ki živimo v umetnem svetu, dajmo tem stvarem lepa imena. No, zakaj pa ne? No, in tako je nastalo kar nekaj, zdaj ne vem, če jih bom znala vse, ampak jih bom tako malo po pomembnosti. Tako je nastalo nasproti Livade, je bilo nastalo na Trati. Tako so nastale Kresnice. Kresnice, ne? Tako je nastala Hiša Kastra. In potem zagotovo največji, ki Horičani zdaj vsi ponosni imajo svoje Majske poljane. In to je tudi moja malenkost se zmislila Majske poljane. To je bil pa izziv strašno zanimiv, ne? Ulica je Prvomajska. Pel je tako, da gledeš v Sabotin, na Sabotinu piše Tito. Mi smo pa imeli v tistem obdobju desno vlado. In je bila sramotno, ne? In Lučka nekaj naredi in Lučka naredila. In to pač zraven meje
In takrat smo bili že tik pred, čak da nam rekla kakšna neumnost. Ja, je mislim, da smo bili tik pred Schengenom, ali kako že. In je bilo samo še vprašanje cajta, kdaj bo tu vse brez meje in tako naprej. In so kaj na to, te velike poljane. In tako sem dostala majske poljane. In sem poimenovala vse štiri stopnice, takrat sprojektirane in vidim, da se jih zdaj držijo teh imen in meje. Res v ponos. Ja. V bistvu, mislim, tudi eno iz oglaševanja, iz marketinga, ko se peljem in teha, tudi mislim, niti pomislil, se pravi, že si dal imen nečemu. Ne? Zdaj, če bi se peljel nek zidar, kar je tam zidal, ali pa bilo nekaj, ne? Ampak tudi tudi sam tudi, da je tu bil del tebe, da je imija je tudi zanimivo. Nisam, da si fizično... Oblikovanje imen znamk je strašno pomemben del brandinga, zakaj, mislim, v veliki prednosti si, če si povabljen že v tej fazi. Zakaj pa kresnica? To je čisto osebna izkušnja. Jaz sem v tistom obdobju... No, s kresničko, da je v tom. Ja, v tistom obdobju sem jaz že tekala. In zvečer, ko sem šla teč, je bil ten travnik in je mrholje kresničke. Ja. In tu ne bo spomin. In je protivtež. Vedno sem delala neke protivteži, bom povedala prvi Pavski dolini, protivtež eni trapasti odločitvi, da imamo mi ribnik, kjer ribnika nikoli ni bilo. Ne? Ker je, mislim, sicer bil ljudsko ime, je bil tam Robidnik, za kar smo hvaležni, da ni ostal Robidnik. In pa sem hotla eno tako protivtež temu ribniku, da pa kresničke. Ja, to lepo se sliši. Postale kresnice. Jaz sem takrat sicer predlagala na jih zasadijo, ne, ker z imenom kresnice so tudi ene krasne rastline. To bi bilo dodatno, bi okrepilo to znamko, ampak to bi lahko še naredili. Bi še zmeraj recept. Se bo lahko še širno. Tako. A dobro, poleg vsega tega se je še Golden Drum, ne, zgodil. In Sof. Ja, in Sof. Tu je skupni začetek. To se je začelo tako, da smo mi imeli v predvsem osvojitvijo, smo imeli JFTK, famozni Jugoslovenski festival tržišnih komunikacij, je bil v Portorožu. Potem je pa po samosvojitvi, kaj zdaj, ta festival je bil jeseni, se Jure Apih dosti hitro odločil, da mi bomo pa imeli ta festival naprej in da bomo imeli, bo pač mednarodni, ker smo zdaj pač se razdelili Balkanci, ne, in da bomo še kakšnega zdravno povabili, da bo to lažje izpadlo mednarodni festival. No, in je pač ta festival bil bolj tako poskusno, že prvo leto. Naslednje leto so me poklicali, so mi ponudili, če bi bila jaz tajnica žirije, ker žirija to je ta glavna stvar, seveda. In so rekli, Lučka, ne so obestna beseda tajnica, ker to ni, da boš ti sam ne, pač zbrala rezultate, ki je seveda tudi pomembno, zelo pomembno preštet točke in tako naprej. Ampak ti ljudje, ki so člani žirije, to so najbolj ugledni kreativci, oni rabijo nekoga, ki lahko komunicira z njimi na istem nivoju, ki lahko razume, o čem govorijo, ki je sposoben tudi reči, oprostite, ste šli predaleč, ali ste navijaški, ali karkoli. In jaz sem prvo leto rekla ne, ker sem bila tako ne samo zavestna v zvezi s svojo angleščino. Pač prihajam iz Hajdovske gimnazije, ki je v naši generaciji imela fantastično francoščino in čisto zanečeno angleščino. Žal. In sem bila takrat še tako ne samo zavestna v angleščini in jaz sem rekla ne in potem sem šla na ta festival in je tako žal. Sem kaj zgubila si priložnost. In pol sem rekla, ne, to traparijo v življenju moram spopraviti. Sem preprosto poklicala svoje prijatelje, smo se petek vsi poznali, ker seveda gospa je bila 10 let šefica teveč budžeta v Jugoslaviji. Ne? Sem vsi poznali, mislim, da to zdaj tako govorite, pa res vsi so me poznali, kečmo. In sem jaz rekla, da sem si malo premislila, da čezmerila vljetajnica, so se začeli tako smeti. Lučka svete, rabo, sam pridi. No in jaz, ko sem prišla potem ta festival vodi to žirijo, sem takoj videla, da je tam morske za pospravljati, sem začela dajati pač ideje in sem rekla, ok,
ki sem tle bodi povej, kaj je treba. Ampak že naslednje leto, sem se je znašla v skupini, okno se bo 3-4, ki smo pa začeli, se začeli zavzemati, da se slovensko tekmovanje izloči iz Zlatega Lovna, iz Golden Drama, zato ker se je tu slovenska majhnost vnotra čisto utopila. Ne? In je bilo res mučno gledati, ker so pa začeli prihajati velike produkcije in tako naprej. Ja. Večje države, ne? Srednje Evrope, vse do Izraela. Danes smo se lahko bliže. Po kakovosti, ja, ampak velikosti budžetov. No, ja. No. No, in smo mi takrat, pač ena, smo mala osamosvojiteljska zgodba, ko se je SOF osamosvajal in smo potem SOF naredili v spomladanskem terminu, Zlati boben je ostal. Bile so neke užaljenosti, zato sem jaz ostala potem samo na slovenskem festivalu, ostale 23 let. Zadnje 5 let sem se spet vrnila tudi na Golden Drama, tako da sem zadnje 5 let, potem do leta 16 delala oba festivala po Eratru, pa tu pa sem rekla, pa jaz delam sam še festivale celo leto in sem povekla, enkrat je treba nehati. Še obišče. Ja, res te še. Absolutno, jaz imam tam pač itak, ne, dobim VIP vstopnice. Vabilo prej, zato ker je pač tak sistem v naši slovenski oglaševalski zbornici, da smo pač prejemniki tega priznanja oglaševalska osebnost pač na VIP seznamu in smo vsako leto vabljeni z veseljem, herem, zato ker jaz sem se tistih letih, ko sem delala zadnje 5 let, spet Golden Drum dobila potem spet na novo poznanstva praktično z cela sveta, ker Golden Drum zdaj, sodoben Golden Drum ima člane žirije dejansko z cela sveta. Samo tu ste vi malo pomala, da je prišel dan na svetovni toliko nivo, a? Ja, teh zadnjih 5 let smo delali res velike korake. No. Takrat, se pravi, jaz sem nehala, zadnji Golden Drum sem delala leta 16. Od takrat pa ne. Zdaj sem host. Ja. A kako pa, odkje ste te ideje, kje dela, mislim, se ta navdih, odkje dobiste? To me doskrat ljudje praša. Zadnje leta me sprašujo, odkje še bolj za energijo, ko za navdih. Pa zdaj sem delala z eno mlado produkcijo, smo delali predstavitev Mediteranske Slovenije na Expo v Dubaju. Pa sem delala s takmi res mladmi, jaz sem jim rekla, ker mulci tam so bili poprečju 22 let stari. Pa so rekli, Lučka snifa izo star, mislim. To je taka anekdota. Ne. Navdih, ja. Navdih, mislim, da sem že prej, ko sem govorila o strateškem pristopu. Neči, pri našem poslu je tako, velik del je obrtno znanje, dobesedno obrtno znanje. Ti moš jeti pač skozi določeno učenje, razumeti strukturo, znamke, iz če se je sestavljen, razumeti procese komuniciranja, ne sem tisto AIDO, kaj se zgodi od attention do action. Pač te strukture, tu je obrt, tu se moš naučiti, tu rabiš toliko prakse in tako naprej. Pol pa so neke, pol moš biti seveda en toliko razgledan, en toliko moš imeti brez, ne, prepraznih hledelnikov, ne moraš skuhati. Se upati, ne. Ne moraš skuhati. Ja, di brez veze, lučkaj. Če pa tu, no, pa ne bo še nekaj tega. Recimo temu še dar. To ne znam pojasniti. Pač, ja, žilco je. Ja, ne. Recimo, da nekaj tudi dar, tako ko je pač. Mal je tudi, kaj se mene pravim, da marketing je tudi malo umetnost. Hablo tudi malo pod kultura, dalje ali pa. Absolutno. Od grafične podobe do videa, do glasbe. No. Mene je malček. Velika imena kulture so prisotna v oglaševanju. Dosti jih je pač, ki potem im je tu poklic, pa pol šele kasneje, si vzamejo tudi čas, da se izražajo pač bolj recimo za dušo in tako naprej. Jaz upam tudi, da mene še malo to čaka, da si bom vzela te čas, pa še kaj napisala, da je tudi za dušo. Se pravi je v plani. Čakajte, ma nekaj ste pomagala pri ustvarjanju knjih drugih, to sem prav. Ja, mrzkej. Mislim, napisala sem jih dosti. Na pač zadnje smo sodelovali premo let po projektu. Na zadnje lani 60-letnico poklicne gasilske enote Ajdošnja. Zbornik.
Če gremo malo iz vaše zgodovine, da bomo sam tu, v sedanje čase, tako malo nasplošno. Zadnjič sem na spletu zasledil en jumbo plakat v bistvu z velikim napisom Daj ga usta. Tak zelo seksističen. Kulti, da ste sami na te pojme malo narekovanja šute, ste reklame, ampak vidno prodajajo. Je tu neka, verjetno 30 let nazaj, 40 let, da ne bi privoščili, ne? Danes se pa vse nekako prodaja. Ne? Sam je bila, ne, tista reklama. Vsak, bila je pa tudi vsaka ima svoj faktor. Ne? Ja. Nazaj, ne? Ja, ja, ki ne začnem zdaj s tem. V bistvu moja prva funkcija v slovenski oglaševalski zbornici... Me ne toliko zanima zdaj ta konkreten oglas, ja. Ampak ta današnji marketing, ko je, sem zdi, da gre včasih, če vsem je, samo da si opažen, da se ono nekaj vidi in nema pol... Ja, zato sem občutka. Hotla na tak način odgovoriti. Moja prva funkcija slovenske oglaševalske zbornice je, da sem bila članica oglaševalskega razsodišča. In v tistem času je bil član oglaševalskega razsodišča tudi profesor dr. Zlatko Jančič, meni je zelo pri srcu, moj prvi učitelj, bom rekla, stokaj takrat je bil v dobi frutkov in fruktala, je bil on še zaposlen v studiju marketing delo. No, je bil takrat član oglaševalskega razsodišča in ko smo prišli do takih stvari, in Miro Kline, ne, tudi legenda, tudi profesor, psiholog, legenda oglaševalska, in je rekel takrat Zlatko Jančič, ko sem se jaz tudi jezila na en tak primer. Lučka, neumnost ni kazniva. To je edini odgovor, ko mi pride na tak headline. Zdaj, jaz mislim, da sta morala biti tam vsaj dva zelo, ne, kako naj rečem, dva sta bila tam problem. Eden, ki je to naročil in drugi, ki je to naredil. Ne? Ali je vlad se bojim, da je tu zraslo v isti glavi. Ne? Se bojim. Ponavadi se je izkazalo, da so dejansko naročniki zahtevali, da so naročniki prišli naročiti točno določen naslov in da je nekdo to pač moral realizirati. Ne? Zdaj, če je to javno objavljeno, jaz tega nisem rečel. Če bo plakati po Sloveniji. In niso sankcionirali, moram to povedati, da vse naše oglaševalstvo... Je pa tega, vsake masne faktore bo sankcioniran? Ne, je bil obravnavan, ampak ni bil sankcioniran. Zato, ker v bistvu ni eksplicitno rekel neč tazga. No, tudi, če pa gledamo, ne, tam v 80-ta, 70-ta, ne vem, kje ja. Leta, ne, je bil tudi tega seksizma polno. Ja, in hola ženska telesa. In, ja, kaj, te vrste, ja. Neha no. Danes men, ampak si mislim, da bi se rekel zbr z nekim okusom. Rečemo okusom, ampak definitivno bolj kot danes. Govorimo o kulturnem kontekstu. Ja. Ne? Takrat je bil kulturni kontekst, pač, če je bil estetski... Tudi toples na plaži ne je bilo reč posebne. Tako, tako tangice pač takrat niso bile z nekaj nedostojnega v odlasu. Ja. Takrat danes je težava oglaševati spodnje perilo, ker imaš ta problem. Ne? Moramo vedeti, da se naša družba, si priznamo ali ne, v mnogih pogledih radikalizira. Ja, da delamo ogromne korake nazaj v imenu neke morale, ne vem česa. Ne mislim zdaj glede seksizmov. Ne? Mislim, glede seksizmov mislim, da sem že samo povedala, sem imela sama problem z napredovanjem v pretežno moški upravi, rečem. Sem prišla do limita napredovanja, ni šlo naprej. So bili in imam jasne pojme okoli tega. Zdaj tukaj govorimo o kulturnem kontekstu, o estetskem kontekstu, pa so določene stvari danes malo drugačne. No. Ta rek še drži, oziroma doskrat držim v marketingu. Tam, da se prodaja. Ja, ma tu ni sam, da se prodaja. Tu je sam, da se vidi. Ni važno, da je slaba ali dobra reklama, ne važno, Jaz mislim, da tu je opravičilo za slabe projekte, no. Veste, tu je nemogoče, ne? Ja, zdaj, mi se, recimo, da se mi trije o nečem strinjamo, ne? Zdaj, mi moramo sebe vedno pogledati,
kje smo mi v, recimo v, v količini vsega, vsega občinstva, ki ga neka stvar nagovarja. Zdaj, mi bi se morali o teh stvarih pogovarjati bolj nedolgo. Ne? Pak najprej, oglasi, koga sploh nagovarjajo in koga se sploh ne tikajo. Ne? In pa nam se doskar zgodi, zdaj, če je vse korektno in ok, vreščijo tisti, ki jih oglas sploh ni namenjen. Imamo take situacije in smo jih imeli nešteto. Da so najbolj pametni tisti, ki jih oglas sploh ne nagovarja. Ne? V dostih situacijah. Ja, v dostih situacijah. Ampak kukorkoli, mi se moramo zmeraj zavedati, da ko ti presojaš o tem, ali je nekaj dovolj korektno, dovolj recimo temu etično sprejemljivo, mora biti sprejemljivo pa za vse, zato ker ti ne moreš nobene komunikacije, ko jo enkrat spustiš iz rok, pa bilo skozi kjer kanal, ne moreš več nadzorovati. Se pravi, da ima vso pravico, ko pa gre za žalitev, ko gre za zlorabo in za take stvari, ima pa pravico se oglasiti tudi tisti, ki ga sicer ne nagovarja, ampak ga nagovarja kot mimo idočega. Ima lahko s tem in ga žali. In žali, ne vem, njegove vrednote, žali njegove, ne vem, estetske okvir, karkoli. Skratka, tukaj je več enih nijans, ki jih je pač pri oglaševanju treba upoštevati. Ne? In tako si ga prej citiral, ni upošteval nič od tega. Ja, se mi pa vseeno zdi, da je mogoče v zadnjem sajti manj tega, ok, stopajo prav res, kakšne taki, da mora reči, narekovaj, radikalne, ne? Ampak se mi zdi, da včasih je bilo več tega, aha, nek produkt, je zgledalo, kot da ne vem, nimamo nobene ideje, da imamo eno na pol moro, že eno lepo, lepo, lepo pozdravljeno. Ne, tu je... Zdaj se pohoče teha pikič, men kar je res ful tu radikalno, ampak zdaj pa gremo malo ven iz teha, kar je dobro. Ta sprememba je verjetno najbolj očitna, ne? Jaz sem delala tudi za avtomobilsko industrijo in absolutno na vsaki haubi od avta na sejmu v Beogradu je mogla sedeti na zelo, zelo manekenka, neč manj, neč manj. In take so bile na... Teha je danes mene manj, ne? Na koledarjih, vsud smo mogli imeti hostese. Tudi v mehaničnih delavnicah je zmerjeno. Še se veruje. To je pa šifra. Koledar z mehanične delavnice. Sam, tu smo imeli v živo, mislim, ko smo delili sejme avtomobilske, smo imeli hostese. Še ena stvar me tudi zanima. Danes je tudi moderno v marketingu, v teh službah, ne, je ful tako si non-stop nekaj naspedira, nekaj has dol in pole ljudje izhorijo. Primer je Aljoša Bagola. Kakšno je vaše mnenje o tebi, publiku danes, publiku temu marketingu, notraj marketing, ali ne, ko bi to sploh opisal, ne. Sama ste z Aljoša dosti zavljala, ne? Ja, Aljoša, moj dober prijatelj. Ena zanimiva misel, ne? Vsi lahko pišemo knjigo, ne? Sam Adin Vanjo sam predati. Ne? S tem se ne strinjam. Ne? Mislim, njegova knjiga je, mislim, da vsi ne moramo napisati take knjige, ko je napisal Aljoša, niti slučajno. Ne? Njegova knjiga je prvič en copywriterski presežek. Ne? On take preproste resnice s premetavanjem besed z iskanjem teh podtonov, sporočilnosti, ki jih črpa iz kulture naroda, iz slovenskega jezika, iz pomenov besed, iz situacijskih pomenov, pokazuje občutek za res poznavanje kulture, zgodovine in pa psihe človeka, načina reagiranja. Tako da, kako je on knjigo napisal, je že zaradi tega, če nisi nikoli imel težave z izgorelostjo. In če sploh ne se ne spraviš brati tiste knjige z namenom neke osebnostne rasti, pa mislim, da se te mimo grede potem to, kar nekako prime, da je vrhunski, bom rekla, tekstovni izdelek, hrt pridejo, nek sem uporabila, pa ja, odlično je napisana. Ne? Odlično je napisana, da jaz mogoče s te pleti, ker sem tudi sama tekstopiska o oglaševanju, ker mi tekstopisci o oglaševanju, mi moramo vse imeti
popolnoma zgoščeno. Mi moramo priti, ne? S čim manj črkami do... S čim manj črkami. Mi, recimo, že z imenom produkta, če lemo hoče, mora biti ena beseda. Če gremo iskati, ko gremo iskati naslove kampanj, ko gremo iskati slogane kampanj, 4 besede je že kar neki maksimum in tako naprej. In potem tiste, mi rečemo body tekst v našem žargonu, kar je tisti tekst, ki spremlja. Vemo, da nam stalno analitiki, ne, sploh zdaj z digitala, nam stalno analitik, ne, tog cata se je zadržal na tej strani, da je krajši tekst, ne. Mislim, ja, ne nam mirijo kašenje, kjer že red, ki zapušča stran in tako naprej. In skozi krčimo te tekste, skozi zloščujemo. Potem prideš do tega, da te tu zdeformira. Ne? In zdaj je Aljoša v tej knjigi vso to, bom rekla, fantastično obrt, kako zgostiti sporočilo v en stavek, dva stavka, potem nadgradil v eno pripoved, ki jaz sem dvignila telefon in mu čestitela, ko sem prebrala. Tak način razlage njegove knjige zelo redko slišim. Ja, seveda. Ja, zato, ker se mi sami ustvarjalci premali izpostavljamo na tak način. Ker se o tem poklicu ne govori, ker se nam drži, se nas drži prizvok reklamarstva, se nas drži ta nek negativen prizvok, da predajamo brezveze. Opažen, smo malo drugače, da se dosti vsega drži en tak pozitiven prizvok. Ja, desantska služba. Marketing, super, ne? To pa, jaz osebno sem slišal že številne zgodbe, ne, od takih in drugačnih pritiskih izgoredostih. Absolutno, izgoredostih. To ni en poklic, ki je v bistvu sam svetijo rožce in si zmisljavaš ideje in si te njo radi in te hvalijo in blablabla. Bla, bla. Odzad je še en kup. Izgorelost je ogromno. Vsej, če ste brali to knjigo, ste slišali, da je dobil klic na poročno potovanje od naročnika. Mislim, to... jaz ne vem, če še kakšen drug poklic, kjer tako ne spoštujejo prostega časa. Jaz dobivam naročilo 5:00. No, ampak tudi ta vez med naročnikom in pač tem delovcem v marketingu, ali kakorkoli, je zelo ena taka posebna, ne? Neko en, ne vem, mogoče kakšna druga vez tudi. Včasih se zdi, da ima ta naročnik tako neko tu pravico nad tem človekom, ki dela neko reklamo, delov z njim, pač nekaj, kar ček, kadarkoli, mislim. Ja, dosti je izživljanje na nek način včasih, ne? Zdaj, jaz ne bi tako težkih sodb, vse sorte sem doživela, ampak predvsem mislim, da je ta poklic premalo, mi vse skomuniciramo razen svojega poklica, no? A ne znamo predstaviti, ne znamo res razložiti, kje pravzaprav počnemo, kakšno odgovornost na koncu prevzemamo. Tako da... Ker ni sam, da ti prodaješ, ne vem, pašno sladoled, jaz se ti prodaješ tudi od... od nekih zdravstvenih nekih idej o boljšem življenju do turističnih destinacij vsega, ne, nisem... Ne, karkoli komuniciraš, ti... Vsaka komunikacija je marketing. Vsaka komunikacija prispeva k okolju. Komunikacijskem okolju. In ti lahko, in če zdaj naredimo paralelo, ne, naš hubel, našo neko reko, ti lahko hraniš to okolje krasno, bo pomagaš, da cveti in zbrsti, lahko si pa ti veliko nasneževalec tega istega okolja. Taki oglasi, ki si jih ti naštevil, to onesnažuje ta prostor, v katerem si skupaj živimo in ti imaš možnost, da ga dvigaš. Zato sem jaz tako vesela od vsega, kar je, če je kaj od teh stvari, ki sem jih naredila, da je lepo. Ne? Mislim, jaz sem zdaj se verjamete, da se zredim 10 dek, ko dobim v Primorskih novicah headline na Majskih poljanah, bo zdaj zgrajena 4. stolpnica. Mislim, lepo je slišati. Nek trajnostni market. Tako, lahko pa ta isto okolje svinjaš po njem in je rezultat pač svinerija. Če se še malčko vrnemo v sedanjost, ne smo govorili produktal Primorje, blablabla, kako pa danes opažaš, komentiraste v bistvu bolj ta današnje stanje ajdovskega gospodarstva strani nekaj marketing. Imamo neke dobre primere, slabe primere? No, jaz zdaj ne vem, če sem zadost poučena, kaj vse počnejo. Ne? Mi vemo, koliko je danes možnih kanalov, koliko je danes aktivnosti, koliko takrat verjetno ajdovci niste vedeli, kako je
Primorje pobirala nagrade za sejemske predstavitve, neverjetno, jaz nisem učena. Ni dolje, prebrala. Pa, pisalo se je, mislim, da je takrat PR, časopis Primorje bo kar širen takrat. Se je reklo, da je vsaka druga familija dobila časopis Primorje. Ja. Nimam vseh informacij, kar lahko čisto kot občanka. Rekla, da je struktura gospodarstva je drugačna. Mi smo imeli v tem obdobju, ko sem jaz ustanovila svoje podjetje, smo imeli mi, večina velikih sistemov je imela pač ta business to client oglaševanje. Jaz sem delala takrat v zlati dobi tudi za Lipo, nekaj malo za Mlino te smo. Lahko je, kad je bilo včasih mogoče več brandinga. Hočem pa povedati, da je danes drugačna struktura ajdoške industrije. Ne? Da nimamo zagotovo izstopa ta Leone in Mlinoteska, ima ta pač prehramne izdelke, ok, tukaj še zmeraj. Pač, in to je to, ne? Vsi ostali nimamo nekih tipičnih produktov, te vrste, ki bi potrebovali tako oglaševanje, da bi mi zaznavali kot široko občinstvo. Ne? Zagotovo gre oglaševanje po nekih drugih kanalih, ki meni niso zdaj, nisem seznanjena z njih, pač nisem rabila. Jaz sem že zadnjič na sportu konferenciji rekla, meni je strašno všeč oglaševanje za rokometni klub Mlinotest. Evo, tu meni všeč. A je Mlinarke. Mlinarke, meni je tudi to the point, meni je tudi tako ta prava stvar v ta pravem momentu. Meni je tudi tako podarim dobimovsko. Evo. Res, res. A kako ste pa zadovoljni s promocijo Vipavske doline danes? Ja, tu je, ja, je tudi malo moj odbor. Pridejo košnik. Ja, ko pridejo kritike. Malo je moje dete. Pod vprašanje se mogoče premalo zavedamo, da je ta brend, ta tu ime Vipavska dolina v turističnem smislu staro šele, ne vem, dobrih 10 let. Ne? Ja. Se včasih primerjamo z nekimi destinacijami, ki imajo par stoletno tradicijo. Ja. Ja, Vipavska dolina pač je dogovorno, ne? To je pač geografski pojem, ki je dogovorno postal znamka. Mislim, da bo ta dogovor krasna stvar, 6 občin ki pač so na tem območju poreča Vipavske doline se zmenila, da bo je to pravi. Še zmeraj s precej rezervi. Ja, no. Bo. Ja. Pač to ni zdaj znamka, ki bi se z nič skreirala. Ne? Pač mene so takrat povabili pri komisijo za celostno grafično podobo. In pol je pač tako naneslo, da sem soavtorca slogana. In pol sem nekako ostala zraven ta. Se drugače se leto sva pač naredila z dr. Pompetom skupaj. In potem so mi zaupali postavitev in uredništvo spletnega portala in od takrat sem pač zraven. Ne. Zdaj bolj avtorsko, ja, slogan, absolutno in mrske potem, kar je bolje bilo ta koncept pač izraziti skozi recimo temu uredniško politiko slog ton sporočanja skozi spletni portal, zagotovo je pa bolj ena zadev, ki je tudi izmerjeno, bila potem en dodatni push, je bil pa takrat, ko sem naredila kampanjo Rajska dolina obstaja. To je spet, bom rekla, en šolski primer, kako se stvari zgodijo, če se delajo strateško in na daljše proge. Ne. Rajska dolina obstaja je prvič ni izmišljotina, ne, uno pava in meditirat, ne. Rajska dolina je se najdla vsaj 3 vire zgodovinske, ne, se pravi. Kot Rajsko jo je opisoval že Valvazor v Slavi Vojvodine Krajinske. Tem obstaja fantastičen dokument pridiga Vertovca. Pri svetem Hieronimu na nanosu, kjer je Farane rekel, zdaj pa dol pogledajte v Rajsko dolino in dejte to ceniti. In potem tretji veliki mož, ki so ga pred leti povabili in smo lahko zelo počaščeni, da takrat sprejel, je bil Ciril Zlobec, je naredil nekaj časa sodeloval z
in naredil pač publikacijo, dal naslov Mali slovenski Eden. In to sem jaz potem zložila skupaj in seveda izzvala pojem rajskosti, ker do takrat v turizmu so obstajale rajske plaže, pik, konc. Ne? In kako je zdaj nekaj antiteza, ki je pa se upadala z strašno velikim odklonom in to je šlo razno hitro v tem obdobju. Odklonov, ljudje so začeli, ljudje, turisti, ki smo si jih mi želeli stran od mase, stran od plaž, stran od unha 14-dni resort in zdaj pa tam ležal in koktele cepov. Ne? In mi smo hoteli ravno drugačnega gosta. Mi smo imeli tudi produkt drugačen, mi smo imeli gosta, ki je na prvem mestu aktiven, ki zna izkoristiti danosti Vipavske doline. Seveda. In imamo altroke koktel z dežničkom pri nas. Prišel hram in ti iz soda vinar, ki je tu predelal in tu sorto, ki je sam tukaj in tako naprej in tako nazaj. Ena zadeva. Druga zadeva, ki je v turizmu še trikrat bolj pomembna in je tudi v brandingu še trikrat bolj pomembna. Da ni bilo tukaj noter niti konca laži. Da vse to, kar mi ponujamo, kot dejansko mi domačini živimo. Mi tako živimo. Mi se lepa sončna nedela pogledaš, zjutraj obuješ, pohodiš kečeve in frkneš na okno in začer te pokliča prijatelji in greš na slab. Tako mi živimo. Meni tu nekaj, jaz ful pogrešam to. Dobro, samo v Kopri, to je pol ure razdaljama. Samo ko se spustim dol, smo pa zdaj, ko se zeleni, koliko je najlepši v Ajdušni. Ne vem, ali kri je dom, ker poznaš ljudi, ima. Ja, ampak ta doživetje, ne, da smo dejansko vjeti na odlično, ali pa pojzmeš. A bilo kam, ne, ja. Nam tu niti nek presežek, ne, nam je tu nekaj vsak dan, ja. Kar je za nekoga. Sam jaz pa zdaj vidim, ne, da ne. In zato je ta Rajska dolina obstaja meni posebej ljuba, ker je se prijela med domačini, ker so domačini ta statement vzeli za svoj. Mm-hmm. In to je za me v bistvu najlepša pohvala, ja, meritve so šle, lahko rečem kar tako strmo, mi, ko smo začeli s kampanjo Rajska dolina obstaja, mislim, da je bilo celo 4 leta po leti, so indeksi ponoreli pri obisku spletnega portala in pri klikanju na oglas in tako, ampak meni največje zadoščenje, da so domačini to sprejeli, da se zdaj ta rajskost prišla v pogovorno, da ljudje, tudi ko pišejo, recimo ponudniki turistični uporabljajo ta termin. Sebi smo v bistvu zdaj na fundo v bistvu temu turizmu. Jaz se pravi, da smo domačini sprejeli ta turizem. Mm. Ono je zdaj naprej, zdaj smo bolj resno vrediti na hišo turizma, ne vem, kako želimo. Imamo, ne more začeti prestrehe. Če domačini ne sprejmejo turizma, turistov, dobro, v Otliško akno je zdaj tako, jaz ne hodim več na Otliško akno, ki je procesija. Kakorkoli, ali pa Rajska plaža, ali pa kakorkoli. Ja, zelo, v takih krajih, kot je Vipavska dolina, ki je vse tako majhno, je ta meja med lih prav in med preveč strašno tanka, ne? Ja, plus ni moja floha stolpa, da prodaješ, ne? Ja. Bolj na braču, jaz zlatni rad, ne? Ne, mi imamo recimo, kaj se tega tiče, imamo mi v okno, no? Jaz mislim, da tukaj jaz je, če greste na kakšen lep soboto ali pa nedeljo, ja, nemoški parkirati pri izveru Hubla, ne, danes, ne, taka zanimiva zgodbica, danes moja mama gre vsako jutro še vedno na izvir Hubla in je rekla, da danes je pjeklo iz vseh lukenj, ja. Seveda. In da je ena njena sopohodnica rekla, ja, tu ne znamo skomunicirati. Ja sem rekla, torej zjutraj pa res ne moramo imeti, aprila ne moramo imeti turista pri izviru Hubla, to pa ne gre. Samo do snih tudi hode, jaz, mislim, hodemo mi sami, ko bi rekla, se odpravamo na sprehod. Ne vem, vidim po Kopri, noben jim je, oje, pada dež, no bom šel ven. Mm. Ok, pri nas burja dež, v vsakem vremeni greš ven. Koliko ti da?
No, in tudi v turizmu je tu bistveno, da je pristno, da je res, da kar smo napisali, da če smo rekli... Tudi če je manj, sem da ne lažeš. Ja. Mora biti pristno, mora biti potem res tako, kot smo rekli. No, dobro, ma tudi ljudje smo, smo zdaj vseeno taki prosti, pa ja, ja. To tudi od teh, ta zavesti, ne? Kje pa bi svetovala majhnem domačem podjetniku ali pa, pa posamezniku, ki se morda nima dovolj sredstev za, ali pa kadra z vrhunski marketing in kako bi vi sama, ne vem, pristopila, če bi imela omejen budžet danes? Ja, zdaj, ko smo krepetali od turizma, mislim, da smo dali najboljši primer. Ne? Če nekdo nema denara, ne se sam sebe posname in ne pove, ker se je vložil. Ne, ima denarja. Ne, ne, ne pove, ne pove, kako se je spravil tu narediti. Kako je tu... Presnosti najbolj. Ne pove, kaj je vložil noter, kako je tu naredil. Bolj, boljša sporočila zdaj v tej dobi, ko lahko se vsak na tak način posname. Ne, se smo videli. Pahor se je posnel, da ne bo šel v Bruselj in evo, zdaj vemo, da ne bo šel v Bruselj. Ja. Kaj pa veš idol v svetu marketinga imeste? Idol. Ja, jaz sem imela res ta privilegij, da sem ogromno vrhunskih kreativnih direktorjev spoznala in nekateri so ostali moji prijatelji. Tako da bi rekla, da sem imela prav idol, vsega ni bilo moč med, ne, ker smo bili tako, ne vem, ja, malo smo živeli v izolaciji, sploh prva leta. No, imela sem kar nekaj srečnih naključij. S to ekipo Ljubljansko, s katero sem začela sodelovati, sem pohodila danes 6 let zapored na Kanski festival oglaševalskega filma. Mislim, res, to ste pozabili. Imela sem možnosti se učiti in sem, se, sem bila zelo učljiva, no edin tu. Tu, je, tu me je pač pripeljalo do tle, kjer sem danes, ker sem, kamor sem prišla, sem nekaj skušala se naučiti, pobrati. Ja, malo sem bila tečna s tem, moji mulci namesto risank so gledali filme s Kana. Na VHS-u. To je super. In pa na kakšnem nivoju se vam zdi slovenska oglaševalna scena, če preverim, če premirjate s tujino? Hmm. Je še dost. Če odprem televizor, ja. Ja, če odprem televizor, se mi zdi, da verjetno je tako zgledlo v križi v srednjem veku, ko so imeli se manji dan. Ja? Ko se je vsak po svoji stojnici ja. Drl, pridte k meni, imam bel poceni, ne? In naši oglasi temelijo na bučkah za 2 evra na 30% nižji ceni za piščančja bedrca. Ne? To je res grozno. Počakamo december, da dajo tisto. Ja, to je res grozno. Če bi sodila sam potem, k sreči, ne? Se potrudim, da vidim še kaj druga. Sreči nisem to, ampak ja, trgovci so danes pač tako agresivni s tem, bomo rekli, tem reklamarstvom in to res, mislim, to nam ni v ponos. Ampak je vaše mnenje dejansko, je ta reklama nekaj trgovca, bilo kjerha se so vse enake na nek način. Ne? Je res toliko močna, oziroma toliko več prodače pove dejansko, da je ta piščanca v akciji. Koliko če bi bila neka reklama z neko kreativno osebino, ki sicer ne bi dejansko nahovarjala, da je piščanca v akciji, ampak bi, ko bi rečemo božična reklama, ne? Ne bi palila tudi pomladanska reklama, ali poletna reklama, mora biti res dejansko, nekdo povedati, da je danes pa lubenica. Ja, tu sta dva različna problema, dva različna svetova. Ta cenovni drill, ali ne vem kako... Kaj nisam prvi, da se tudi tu. Ja, pač ta sistem je sistem. Ne? Ne bom zdaj razpravljala, zakaj je nastal in kako je nastal. Ta je zdaj sistem, je sistem in sistem laufa. In nobeno trgovcu si sistema ne upa ali pa ne drzne izstopiti, ker mu bi tist trenutek padel v promet. Ne? Ker gre za to, da je tu vzajemno, da imaš ti toliko velik del populacije, ki... Samo to čaka in samo to pričakuje. Nažalost, se nam veča tisti del populacije, ki je od tega odvisen, da si lahko prvošči, mislim, jaz čisti zabave spremljam, recimo, da si je ena steklenica detergenta, stane že 30 evrov in je potem, ko je v tisti akciji, prideš pač ti na 13, 14. Pa tu je za nekoga, ki
zdaj, da nam s številkami preč, ki ima najnižjo možno penzijo, to strašno velik denar, 15 evrov. In mi imamo, tragično pri tej zgodbi je, da imamo če dalje večji del naših, rekla, sosedov, soobčanov, someščanov, mora gledati na ceno. Ne? In potem tekajo iz trgovine v trgovino. Ja. To je pač sistem, ki ga mi kot oglaševalci ne moramo spremeniti, niti s čudežno palčko, je sistemska težava družbe. Tu je pač eden od stranskih učinkov pač do potrošništva, ki na eni strani pač vemo od hiperproizvodnje, hiperprodukcije, razno raznih sistemov trgovskih. Trgovski sistemi so strašno problematični, ker so ne na teh res strašnih masah, na teh maržah, na teh pritiskih dobaviteljev zgrajeni. Tako da to je toliko enih kompleksnih sistemov, da tukaj mi oglaševalci smo brez moči, dokaj se nam nek ne zgodi. Jaz popolnoma razumem moje kolegi, ki pač producirajo te ne, neskončne nadaljevanke, zato ker jim pač predstavlja en del preživetja in da dobijo zraven priložnosti. Ampak, ne, ta isti trgovci, do katerih sem lahko zelo kritična, nam pa dajejo cel kup enih ugodnosti, ki se jih mogoče pa premalo zavedamo. Ne. To je pa ta del oglaševanja, ki gre pri takih sistemih, ki se vendarle razvija, da ti tudi da zraven en kup uporabnih informacij. Ne. In recimo danes na vseh spletnih straneh od trgovcev ti dobiš, ne vem, ideje za menuje, ideje za dobiš recepte, dobiš se prikazano, zelo koristnih informacij. No, to je zdaj sem ta prva, ki sem se spomnila. Cel kup proizvajalcev, teh, ki pa so nehali oglaševati, ogromno gradi na temu direktnemu sporočanju in direktnemu, recimo dobre blagovne znamke, avtomobilistične, ogromno vlagajo, tudi smo mi res dobro informirani o nekih lastnostih avtomobila, o zakaj on to dela, kako... ja, ampak tudi zakaj določene stvari dela, kakšen odnos ima, ne vem, do trajnostnosti, do materialov, do trajnostnega obnašanja, tudi sicer ne samo pri odplakah ali pa takih zadevah. Trajnostno obnašanje je marsikje. Ne, recimo, ne vem, spomnite se, mogoče kampanje za Volvo, ker je pač Skandinavija tako pohna te divjadi in ko so prve te senzorje za divjad dobili avtomobili Volvo, so s tem oglaševali. Tako da imamo prav ta, bom rekla, masovni oglaševalci. Na eni strani lahko mirno rečemo tudi onesnaževalce oglaševalskega prostora. Krati na drugi strani mene popolnoma nokautirajo z vlaganji v super stvari. Ne? Recimo, če smo se prej pogovarjali o mojih najljubših slovenskih oglasih, recimo, mene je popolnoma razdražil oglas z P&G pred folk olimpijad nazaj, bo mal 12 let, ne? Se bo olimpijada letos, bo verjetno letos 12 let, nekaj ta zame je več kot 10 let, P&G. Zdaj, P&G je največji proizvajalec detergentov in skratka en čistil in tako naprej. In vemo, kakšne so, ne? Mislim, oprano s prvolom, ne? Ono na avtobusu, ne? Polucija. In potem pride P&G z olimpijado, se proglasi za proud sponsors of moms in posname tak film, da sem jokala na konci 50-ega pogledati, ko pokaže mame, ko stajajo srednjo či izbojajo to otroke, hozijo pol življena na trening in pol na konci doživijo olimpijsko medaljo in jočejo in ti jočeš z njimi, mislim. Do je zdaj z mamo. Ja, in jaz sem na konci rekla, hvala P&G, končno, nisi se odkupil za one prvone na avtobusi. In me tučke, slenorje. Ja. Je pošlo, ne, vsak tog sajta, kakšna res, ko putne vrde. No, in zato jaz ne smemo pa spošljavati. Moramo pogledati vse kanale, kaj, kje, kdo počne. Moramo vedeti, da velike znamke, da nas ogromno vlagajo direkt v skupnosti, da podpirajo na lokalni ravni določene aktivnosti, da začenjajo neke inicijative, da vlagajo v socialno podjetništvo in tako naprej.
Ne, malo manj šport, kot verjetno, ne smo se pogovarjali na športo konferenciji, ne zato, ker bi šport ne bil po mnenju teh oglaševalcev vreden naložb, ampak zato, ker se je ta nabor naložb tako zelo razširil, da želijo biti prisotni na širšem nekem področju in nekako vračati nazaj skupnost, in tu je trajnostno početljenje, vračati nazaj okolju, v katerem pač deluješ, posluješ, na koncu koncu vsaj že doveč. Mislim, da je to tudi neka prihodnost. Ne? Možda mislim, da je v to smer zmeri več. Ja, ta cenovna ne, tržnica, pa žal. Zdaj smo mi že fajn prekoračili naš limit, tako bi lahko nemo rekel. Kaj še za konc? Je v prostem časi, ne, rada hoda ste. Ali si mislil, sem te... Jaz sem mislil, sam mislil vprašati naslednje potovanje. Ko se da sve. Ja. No. Zadnja je bila Norveška. Mehika. Norveška bila lani jeseni. Ja, mislim, svet je velik. Še dost nisem videla. Tako da zadnje dni jo dost razmišljam o Hublu. Pač nekaj pišem na temo Hubla. In ta bučnost in te slapovi. In tako da so eni slapovi, pa bi jih še rada videla, ja, Iguasu. Ampak ne vem, kdaj bojo prišli na vrsto. Ja. No, dobro, da je. Neč. Ti imela zaključno. Ja, hvala. Kaj, se ni svake pozabila, svake ta zake pozabila. Sigurno še stvari, ja? Ja, no. Skep se dalo še povedati. To bi se dalo še par ur. Ja. Mogoče ožjo temo. Zdaj smo življenjsko zgodbo, oglaševanje, gospodarstvo, ajde smo znamke. Zelo širok pojem je oglaševanje. Ni zdaj... Kamorkoli pogledamo, ne, samo to, že se ozremo po studiju, ne, imamo, vidim, že... Ja, posod so reklame. Ej, strašno uporabljam besedno zvezo tržno komuniciranje, ker ta zaobjame tudi znamke, zaobjame tudi te stvari, o katerem smo zdaj na zadnje govorili, ne, te družbene akcije, neko spostavljanje odnosov z javnostmi, z okoljem delovanja, z zaposlenimi. Jaz temu rajš rečem tržno komuniciranje. Ves, da je kupuje tudi ves reklame. Absolutno. Ne tako pogosto mogoče kot druge. Jaz recimo, malo prejuno, ja. Ja, si domišljam, da imam vzpostavljen varnostni senzor. Ja. Vas pa tudi daj na kup. Po spletu. Ja. Po spletu se mi zgodi, ja, da kaj kupim. Hvala, kaj. Bilo je super. Tako da vam želimo... Isto jaz in vam želimo še naprej toliko uspešnih stvari, navdiha in ki pa mladi, mislim, pristopijo kaj do vas. Ja. Nekaj ste rekla, ja, da ste delili z mulcmi, ne, da smo rekli. Jaz ogromno dela v življenju z zelo mladimi ljudmi. Tukaj na festivalih smo vsako leto dobili novo študentsko ekipo, ne, in potem tam so določena znanstven, pa ste mi tako, no, nekaj, kar me niste prašli, pa z veseljem povem, da si pa želim, da bi še imela toliko energije, ki bi rada določena znanja in določene ideje prenesla na mlade, predvsem bi rada še nekaj dala kot prispevek k ustvarjalnosti. No. Jaz verjamem, da današnji šolski sistem ni dovolj prijazen ustvarjalnosti, da ne spodbuja dovolj. In če bom še kaj lahko, no, tako, še na starejša leta, kot že so. Če kakšen poslušalo, ja, pristop. Mislim, da bom kakšne take projekte, no, zahnala, da bi prenesla, spodbujala ustvarjalnost med mladimi. In znanje, ne, šele naprej. Bravo, bravo. To je to. To je to. Hvala vam še enkrat. Hvala. Pusavajte. Čau. Čau.